jasem tvoj dedek. To je Harlekin, nekakšen klovn. Enim je všeč, drugim ne. Vedno nekaj skrije. Adijo, Ines.
Notarstvo Novak, prosim. Trenutno je zaseden, lahko malo kasneje. Hvala. Sej bo kmalu, samo še malo. Gospodična Vidmar, najprej moje sožalje ob vaši izgubi. Ne vem, kako dobro ste poznala vašega dedka, ampak glede na oporoko ste njegova edina dedinja in vsa njegova lastnina pripada vam. Moj dedek. Sploh ga nisem poznala. Kje pa je živel? S čim se je ukvarjal? S temi informacijami žal ne razpolagam. Gospodična Vidmar, brez zamere, ampak jaz opravljam samo svoje delo. In tole je vaša dediščina, niti sanja se mi ne kaj je noter. A to je to? Celo življenje v eni škatli. To je vse, kar mi je bilo predano. Kaj so pa te papiri? To so listine za vas, v zvezi z davčnimi organi in z mojo pisarno. V njih je navedeno, da ste prevzeli vse, kar vam pripada po oporoki in da je zadeva za naju opravljena. Prosil vas bom za podpis, ena kopija gre vam. Kdaj je umrl? Pred 8 dnevi. Zakaj pa nisem bila obveščena o pogrebu? Kaj pa, če hočem iti? Konec koncev sem jaz vsa njegova družina. Zelo mi je žal, ampak tole ne bo vprašanje zame. Tole bi prosil, če podpišete.
da sem tvoj dedek. Ne, nismo naročili kave, bi samo nekaj pojedli. Oprostite. Pizda. Vse odklenjeno. A si ti okej? Okej sem, kaj pa ti tukaj? Tja, ne pokličeš, ne odgovarjaš na klice, na trening te ni. Sam prepričat sem se hotel, če je vse v redu s tabo. Nič ni. Povej mi, kaj je narobe. Kaj naj ti povem? Da je to edini spomin, ki ga imam iz otroštva. Ali mogoče raje, da sem šele pred kratkim ugotovila, da mi ga je v bistvu dal dedek. Ali pa raje, da ga sploh nisem nikoli spoznala, čeprav je pred kratkim umrl. Ne, drugače pa vse v redu. A ja, moja dediščina. Kakšna dediščina? No, štekam. Ti tak nikoli nič ne štekaš. Veš kaj? Skoliri se, pol pa kaj poklič. Jaz grem. Adijo.
Samujaš, na tak način ne moramo delati. Se upravičujem, šla sem Me pogledat. sploh ne zanima. Lot se dela. In to se ne bo več ponavljalo. Hvala Bogu, da smo končali. Kje je gužva? Koliko je bilo napitnin? Ni bilo slabo, to je noter. Kaj si pa zamudila danes? Jaka me je pelil na občino. Dobila sem rojstni list. In pazi to, zgleda sem imela skrbnika. Opa, Jaka te je pelil? Končno. Jaz grem. Kaj zdaj, Jaka, danes noč piva? Ma ne, se mi malo mudi. Se vidimo jutri. Ajde, se vidimo. Pa jutri si dopoldne, da naš pozabil. Zgleda, da smo všeč. Spoki se stran. Kakšnega skrbnika? Ne vem. Dodelil mi ga je center za socialno delo, pa ko so ugotovili, da nimam nobenih sorodnikov. Ja, in kaj zdaj? In kaj zdaj? Pa vse skupaj. Se od teh ljudi tako noč ne zvedla. Tam si bila sem cifra. Ja, ne vem, nimam kaj dost. Imam samo še eno potrdilo od banke. Mogoče grem iter malo tja pogledat. Jaz sem ti dal dopust. A imaš čas se s tem ukvarjati? Ma dej no, pusti me pri miru. Dober dan. Iščem gospoda Nemca. Tamle, kaj postrežem? En džus, pa eno pivo, prosim. Izvolijo. Kaj pa je zdaj to? Pivo. Za vas. Ja, vidim. Kaj se mi dva poznava? To bova pa še ugotovila. A ja? Bi mi povedala eno zgodbo? Zgodbo. Pripovedovanje zgodb sem najboljši. Super. Potem mi lahko poveste zgodbo o Ines Vidmar. Ines Vidmar. Pa kaj je to? Slovensko ime za Mary Poppins? Ne daj se, Ines. Da vam malo osvežim spomin. Pred 15 leti ste bili moj skrbnik. Prek centra za socialno delo. Možno. Poznate mojo življenjsko zgodbo? Tvojo življenjsko zgodbo. Veš, koliko življenjskih zgodb jaz poznam? Mene zanima samo moja. Kako ste me sploh dobil? Glej, rekel sem ti, poznam ogromno življenjskih zgodb. Tvoje zgodbe pa nažalost ne poznam. Pa kljub temu, hvala za pivo. Ej, kaj pa ti zdaj, kaj delaš ti dni? A veš, ko so se imela za tisto večero, če bi si zdaj končno jo skuhala pa to? Joj, ne morem. Starši sem zmenjen, babici gremo na kosilo. Maja, sej ti prazniki, sej jaz sem tudi planiram iti domov za kosilo, tako da mi bo zihar cel dan vzel. Tako da je kul, no, bova mi do drugič, prav. Ja, bova drugič. A mogoče kdo ve za Jaketa, a je frej čez praznike? Jaka ima pa zmeri nekaj s tisto svojo familijo, tako da po mojem ni šans, da pride. Kaj pa Ines? Ne vem. Po mojem, da nima planov. Najbolje, da pokličeš. Dajmo kar zdaj. Živijo, Ines. Lej, frko imamo, a bi lahko ti čez praznike delala? Super, a pa lahko delaš cel dan, dvojni šiht. Evo, super, hvala.
Rešeni smo. All the best. Cool, super. Nač grem jaz. Adijo. Dej počakaj me, no. Ej, pa je delaš čez praznike, ne? Kako? Vedno moram iti čez praznik. Še enega za šefa. Pa še z jaka to moram ven, da se ga rešim. Ajde, še enega za jakta. Kar used se, prosim. Ja, kaj pa? Nič ne skrb, sam sed, čakaj in uživi. Wow. Kako si to? Šš, sam uživi. Kako vam lahko pomagam? Pred kratkim je umrl dedek, ki ga nisem nikoli poznala. In ko sem dedovala njegove stvari, je bil zraven ta dokument. Pa me zanima, če mi lahko poveste kaj več. Še osebni dokument in dokazilo o dedovanju, prosim. Hvala. V redu, torej kaj vas zanima? Karkoli. Kaj sploh je to? Okej, poglejva. Nekaj bom moral preveriti. Sam trenutek.
Takole je. Vaš ded je vsa svoja sredstva prinesel na drug račun. Na kak drug račun? A jaz nimam dostopa do njega. Ne zaradi tega, ker gre za prenos sredstev na zasebni račun nekoga drugega. Nažalost vam ne moremo dati informacijo, za koga gre. Pa kako? Če sem jaz njegova edina dedinja, a ne pripada pa vse to meni? Že, samo ves prenos sredstev je bil narejen pred smrtjo gospoda Vidmarja. Zaradi tega vam nažalost ne moremo nič več pomagati. Hvala vseeno, da ste se oglasili. Nasvidenje. Nasvidenje. O, živijo. Čau. A motim? Ne, okej, kar pojdi. Kaj bo dobrega? Mah. Nekaj me muč. Vem sem, da rabim ugotoviti, kdo je bil moj dedek. Sploh ne vem, kaj lahko še naredim. Pa si ziher, da hočeš vedeti? Ja. Ja, okej, pol. Najdu sem ga. Koga? Ja, dedka. Kako? Čisto slučajno. Včeraj smo bili s familijo na Plitofu in sem zraven opazil en svež grob z enim samim vencem. Mislim, da je gor pisal Pavel Vidmar 1922. Sej to on, ne? Venc je bil pod doma upokojencev na Brdu. Dober dan. Dober dan. Moj dedek je živel tukaj. Pred kratkim je umrl. Zanima me, bi se dali videti njegovo sobo. Pavel Vidmar mu je bilo ime? Vaš dedek je bil Pavel Vidmar. Za njega pa res nisem vedel, da je imel družino. Ja, jaz sem tu šele prejšnji teden zvedela, no. Glejte, ravno preurejamo njegovo sobo za nekoga drugega, ampak če hočete, vam lahko dam ključ, pa pojdite tukaj po stopnico gor, prvo nadstropje, levo. Samo vrnite mi ključ, ko boste šli nazaj. Bom, hvala. Adijo. Wow, so pa hitro pospravili. Res ni nič več noter. Dober dan. Dober dan. Je že kdo zasedel posteljo? Ne, jaz bi rada zvedela nekaj o gospodu Vidmarju. Ste ga poznali? Ja, poznala sem ga. Šarmanten.
Poseben, šarmantni moški. Še muhi ne bi storil nič žalega. Mogoče veste, kdo je to? Veste, odraščala sem brez družine. Nisem poznala niti svoje mame. Rada bi izvedela kaj več o svojih sorodnikih. A mi mogoče lahko kaj poveste? Ja, to je njegova hčerka Milena. Revica je umrla ob porodu, ampak tega je že dolgo. Gospod Vidmar tega ni nikoli prebolel. A pa mi lahko poveste kaj več? Vas lahko povabim na kavo? Jaz sem Majda. Ines. Jaz sem pa Jaka. Sem prišla leta 2002. Gospod Vidmar je prišel 2 leti za mano. Mislim, da je imel 84 let. Šarmanten moški. Nekaj posebnega. Dolgo je trajalo, da se je vživel v to naše okolje. Z nikomor se ni pogovarjal. Nekega dne sem ga našla objokanega v njegovi sobi. Vprašala sem ga, kaj mu je. Po dolgem prigovarjanju mi je končno zaupal svojo življenjsko zgodbo. Žalostna zgodba. Imel je hčerko Mileno, ki je imela razmerje s poročenim moškim. Gospod Vidmar se s tem ni strinjal, ampak kaj je hotel? Hčerka je bila srečna, zanimalo pa ga je, kdo je ta moški. Zato ji je nekega dne sledil. Čudno se mu je zdelo, da se ozira kar naprej. Srečala se je s tem moškim. Šla sta v gostilno, pokukal je skozi okno in takoj mu je postalo jasno. Bil je Andraž Zore, znani politik, ki se je počasi spenjal po lestvici navzgor. Bil je poročen in si škandala ni smel privoščiti. Zato sta skrivala svoje razmerje. Gospod Vidmar je takoj vedel, da to ne bo nič dobrega. Ko je prišla domov, ji je pošteno napil. Ampak ni ga poslušala. Dejala je celo, da se bo ločil od svoje žene in bo z njo. Naivno dekle. Razmerje sta dolgo skrivala. Ampak kaj se ponavadi zgodi? Zanosila je. To mu je tudi povedala. Istočasno pa je zanosila tudi njegova žena. Par dni narazen. Škandala si ni mogel privoščiti. Zato je verjetno rekel, da mora odpraviti. In ker tega ni hotela, jo je v navalu besa udaril. Nato pa še odslovil. Sram jo je bilo. Ampak tega dolgo ni mogla skrivati. Gospod Vidmar je opazil. Imela je rizično nosečnost. In na porodu je Revica umrla. Gospod Vidmar tega ni nikoli prebolel.
Ne. Še, prej. To. Še. Še hitreje. A si kaj zmatrana? Preveč. A se vsaj kaj naspala? Zjebana zgledaš. Saj tudi sem. Ne gre mi iz glave. Feeling imam, kot da se nekdo zajebava z mano. Kar bi se mogla malo staviti. Se vidiš, na kamor ne pelje. Ja, pa če sem že toliko stvari izvedela, no. Ta politik je mogoče res moj fotor. Mogoče bi ga mogla poiskati. Lahko da dobim družino, kakršnokoli že. Ne, se to ne zdi dobra ideja. Kaj pa, če te sploh ne bo hotel poslušati? Počak pa premisli še malo, preden ga napadeš to zgodbo. Ma vseeno mi je, kaj si ti misliš. Sama se moram odločiti. Ja, prav. Pa se pa samo odloči. Kaj boš pa s tem dosegla? Ma dej ti bod, no. Sploh ne veš, kako mi je. Ja? Živjo. Moje ime je Ines Vidmar. A bi lahko za minuto govorila z gospodom Zoretom? Oče ni doma. Zakaj ga pa rabiš? Ja, v eni privatni zadevi bi se rada pomenila z njim. Kje ga pa lahko dobim? Verjetno je v pisarni. Ampak sej najbrž nima časa. Kaj pa je tako nujnega? Mah, osebna zadeva. Prav, adijo. Ej, kje pa ima pisarno? Osebna zadeva, adijo. Bil je Andraž Zore.
Pizda, danes pa je bil zajeban dan, a? Jaz sem tudi zjeban. A znaš tole? A zdaj, zadnjič sem jaz videla enega tipa, ki je to naredil z 20. Še dosti manjka, veš? Ja, to je šele začetek, ne? Ja, kaj pa je zdaj to? Dragi moji, danes ste se pa izkazali. Dobro ste delali. Ja, hvala. Kaj je s tabo? Nič. Probi to, boljš ti bo. Živeli. Živeli. Take dni. Ines, a ti nisem rekel, da si zbito slab? Sem prizadel te bo. Pa ne morem. To je tako, kot da me ni. Kako te ni? Lej, tukaj si! Veš, Ines, to je življenje, ki ga imaš tukaj, ne neke fantazije. Meni se pa zdi, da je to ena sama fantazija. Brez svoje preteklosti sploh ne vem, kdo sem. To ti res tako pomeni? Ja, itak. Pa bi se pa morala s kakšnim odvetnikom pogovarjati, da vidi sploh, kakšne šanse imaš. Imam jaz eno kolegico, ki je odvetnica, pa ti bom številko poslal. Težava je v tem, da gre samo za domnevo na podlagi enega samega pričevanja. Ne obstaja noben oprijemljiv dokaz, ki bi upravičeval tožbo za očetovstvo. A Majdina zgodba ni dovolj? Stara ženica, ki pripoveduje zgodbo izpred 20 let. Njen spomin je vprašljiv in lahko je pomešala določena dejstva. Tudi če bi bila resnica, so njene besede proti besede nekoga drugega. Tako da s čisto pravnega vidika nimamo ničesar oprijemljivega, ni osnove, da bi začeli. Moramo najti nekaj oprijemljivega ali pa žal pozabiti na vse skupaj. Ja, kaj pa bi še lahko našli? Vsaj enega ali pa nekaj dokumentov, ki bi nakazovali na domnevno očetovstvo. Naprimer, nekaj fotografij vašega očeta z vašo materjo ali kakšno ljubezensko pismo, nekaj, kar nakazuje na njuno razmerje. Ali pa, kar bi vašo rojstvo povezovalo z vašim očetom, morda kakšen dokument iz Centra za socialno delo. Namreč centri poskrbijo za interese otrok, dokler ne določijo krušnih staršev. Tako da predlagam, da greste pogledat podatke na Center za socialno delo. Tam mora biti nekaj dokumentirano v njihovih arhivih. V redu je, če je to, potem pa hvala. Ni zakaj. Upam, da boste našli kakšen primeren dokument. Potem pa se oglasite. Nasvidenje. A ja, še nekaj sem se spomnila.
Moj skrbnik je bil Samo Nemc, pa me zanima, če... Zoki, kaj je Jutko podnesel? Ja, misliš, da ne misliš? A ne bi gledač, kaj je to? O, spet ti? Poslušaj, zdaj mi boš povedal vse, kar veš o meni in to takoj. Drugače ti bo žal. Pa kaj mala, ti meni groziš? Invalidska penzija ti kar ustreza, a? Dobar prijatelj poskrbel za tole. Ko te razkrijem, boš mogel vrniti vse penzije za nazaj z obrestmi. Pa odkot pa to tebi? Lej, še zadnjič ti rečem, povej mi vse, kar veš. Ma daj odjebi. Pa dobro, no, daj, usedi se. Zadeva je bila takšna, glej, obljubiti mi moraš, če ti povem zdaj zgodbo, da se nikoli v življenju ne bova več videla. Ker sicer so tudi ljubljanske ulice lahko nevarne, veš? Ok, obljubam. Če mi res vse poveš. Glej, Zore je pridivjal k meni ves paničen. Hotel je, da naredim, da nekaj zgine in to ti. Rekel sem mu, da ni problema, če bo cena prava. Veš, potreboval sem denar, takrat sem se ločeval, pa je bilo stroškov toliko. Samo očitno sem mu postavil malo previsoko ceno in je frajer znorel, ampak na koncu je le ugotovil, da ali bo, ali pa ne bo, ne? Ker na Rakotski je bila bil škandal in njegova kariera. Potem je privolil vse, kar sem hotel in jaz sem se lotil dela. Zdaj, to, da sem dobil tvoj dosje tam na Centru za socialno delo, to je bila mala malca, ne? In potem sem tvoj rojstni list, na katerem je pisalo, da je tvoj oče gospod Zore zamenjal s pomerenim rojstnim listom, na katerem je pisalo, da je oče neznan. Plan je bil, da se ti nikoli ne bi dalo povezati z gospodom Zoretom. Ampak očitno nam ni uspelo. Jebi se. A imaš minuto časa, rada bi govorila s tabo? Kaj hočeš? Tvoj foter je imel razmere z mojo mami, dokler ni zanosila.
Od takrat naprej ni hotel več vedeti za njo. Zato, ker je bila noseča tudi tvoja mami. Midvi sta pol sestri. Bedarija, govor to komu drugemu. Lej, verjem, kar hočeš, ampak to je čista resnica. Tvoj foter je tudi moj foter. Mislim, da lahko kar nehaš. Majda, a mogoče veste, od česa je ta ključ? Ja, to je ključ gospoda Vidmarja od njegove delavnice. Tam je bil srečen. Vsak dan je odhajal tja, pa nikogar ni imel s sabo. Kaj je tam počenjal, pojma nimam. Pa ste prepričani, da od njegove delavnice? Drugega ni imel. Enkrat me je vzel s sabo, ampak samo do vrat. Rekel je, da mora dokončati neko pismo. Kje pa je ta delavnica? Ni daleč. Naprej, par minut hoda. Ulica Opekarniška 7. Hvala vam, Majda. Ljubi Bog, čutim, da se bliža dan, ko bom postavljen pred tvoje sodišče. Zato premišljam o grehih, ki si mi zagrešil, in bojim se, da te bom prosil, da mi jo nakloniš milost. Vedno sem živel pošteno in Boga boječe življenje in delal, kar sem čutil, da je prav. A zdaj gledam na svoja dejanja v drugačni luči. Žalostna smrt moje hčere je bila zame grozovit udarec, ki me je navdal z jezo. Jaz sem bil nate, na hčer, na otroka, besen na otrokovega očeta. Čeprav sem mislil, da sem ohranil mirno kri, zdaj vidim, da sem bil zaslepljen z besom. Vem, da to veš. Upam,
Upam, da mi lahko odpustiš. To pišem, ker se o tem še nikdar nisem izpovedal in mi tako zelo leži na duši. Skrbel sem za svojo družino in vnukinjo po svojih najboljših močeh. V življenju bo imela prav vse možnosti. Mislim, da sem tu ravnal prav. Družina je na prvem mestu. Toda, nazadnje sem dojel, da sem uničil nedolžno življenje. Nedolžnemu otroku sem odvzel tisto možnost, da bi imela vse, kar življenje ponuja. Sem ravnal prav. Bom plačal za ta greh. Zdaj vem, da sem bil v zmoti in ne vem, kako naj to popravim. Časa nimam več. Spravil sem to kolesje v tek, zdaj pa nimam več moči, da bi svoje ravnanje popravil. Skril sem edini dokaz, ki bi jo povezal z njenim očetom. Edino na ta način bi bila moja vnukinja na varnem, zavedno. Bodi milosten do moje duše. Žal mi je, za kar sem storil. Odpusti mi moje grehe, prosim te. Zdaj me pa posluš. Pa kaj hočeš? Lej, prvo zvem, da mi je umrl dedek, pa sploh nisem vedela, da ga imam. Fotra poznala nisem, mami mi je umrla v porodu in prejšnji teden zvem, da ima istega fotra. Moj dedek je imel tole fotko. A si to ti? Našla sem tudi pismo, v katerem priznava, da naj jo v porodnišnici zamenil. Pa kdo misliš, da si ti? S kakšno pravico se vmešavaš v življenja drugih? Da nisem tle, da bi ti uničila življenje ali pa nekaj. Jaz samo hočem, da me foter prizna. Nič ti ne verjamem. Če mene vprašaš, si vse tole izmislila. Pa zakaj hočeš, da te moj oče, ne najin, prizna? Jaz samo hočem, da prizna, da je vse zajebil. Ne mislim uničevati svoje družine. Pusti nas na mir. Stav se ti mal. A ne misliš, da smela zadost? Ma kdo je tebe kaj vprašal? Če se mi pije, bom pač pila. Ne mi še enega. Ne bo šlo. Ali se ušmirila, až pa drgam šla. Matej, no. Ej. Dej pa glej, kaka si. Petra domov, pa si malo odpoči. A greš z mano? V bistvu sem zmenjen. S kom pa? S Tamaro. Kam pa greš ta? Na trening gre zraven. Matej, no. Prid ven, pizda ti materna.
Priznaj, da si moj fotor. Biste se zmenili S kom pa? s Tamaro? Pizda matic, no. Hotel je, da naredim, da nekaj zgine. In to vi. Pa zakaj hočeš, da te moj oče, ne najin, prizna? Veš, Ines, to je življenje. Tukaj, ne neke fantazije.
Zgubljena v središču mesta, sama v množici zaman, utrujena, ker iščeš odgovor, sonce ti skriva dan. Ujeta v lastno preteklost, a danes je tvoj dan. Senca te skriva na poti in smeje se kot arlekin. Skrbljena v svoji sobi, pred tabo je sestavljenka, obsedena z napačnimi delci noč in dan. Počakaj me, obrni se, vzem si čas in ne obupaj. Pozabljena preteklost, priklenjena na mestu, ali